Lep pozdrav, dragi gledalke, cenjeni gledalci, na tekmi osmega kola druge slovenske lige. Pantič bo izvajal tako odpodajanje proti Avdiću, priložnost je bila tam. Radanović je izvajal kot česen, je streljal, pa prva obramba Vratić. Andrejski vrnil žogo do Talerja, sedaj podajanje proti Andrejevskemu, vendar dobro. Igralcev je bilo pri Zlatarni Leji zaradi poškodb, zaradi bolezni. Nekateri so imeli tudi druga vez. No, zdaj so se tribune le nekoliko na Leo, pa napaka Josipoviča. No, pri Leji prvi zanes tudi Bučar, ki je sedaj posredoval pri tej podaji. Ta vratnica Šekli. Vratitovca, Artner. Izgubljena žoga Artnerja, tu je hitri česen. In odlična obramba Vratića. Tu je Radanović. Pa lepa podaja proti Česnu. Ponovno pa se žoga za Talerja. Zdaj Taler v igri. Taler strelja, Vratić brani. Nekaj te zadetka le in treh priložnosti Ratitovca. In sedaj vratnica Artnerja. Demša. Lepa akcija sedaj gostov. Na pokalu Lea je zgubila z Dobovcem 7-8. Ratitovec pa s Tomažem Abamargič 6-69. Sedaj pa rumeni karton za Talerja zaradi... Lepa podaja sedaj Josipovića do Kuburića. Da je lahko iz te akcije vratnica Kuburića. Strel. Strel Kuburića in gol! 2-0 za Zlatarno Leo. Tam je Kuburić streljal na gol pri vrati. Radanović. Avdić lepa podaja proti Kojedi. Sedaj podaja proti Talerju. Taler ponovno nevaren strel z vratarjem igralcem. Strelec strelja, Vratić brani, to bi moče. Pa Taler zvija žogo. Zdaj po. Strelko Jadinovića, pa Taler lovito žogo, sedaj dolga podaja proti Prelcu. Namerno igranje z roko Prelca. Rumenirajo domači napad. Sedaj Avdić priložnost, dober strel Avdića, tam se je boril tudi napaka Josipovića. Sedaj Markel hitil proti napad, dobro v obrambi Avdić. Tudi Pantić se tam bori, vendarle priložnost za goste, odlična obramba Vratića. Avdić, Pantić, strel Pantića in lepa parada Talerja, še vedno priložnost. Lepa poteza Pantića, tam je dobro prevaral Bešterja na drugi strani, pa proti napec. Pantić. Tudi Kojedinović ponovno v igri pri Leji, priložnost za Kojedinovića. Bečić in Markel. Pri Leji pa Kuburić, ki je sprožil nevaren strel. Zdaj pritisk gostov po celem igrišču, uspešni so bili, Bečić je dobil to žogo, preveč so Šekli. Lep prodor Šeklija, potem se je nekoliko zapletel, tu je Mesarić, Mesarić hitil proti napad, Kojedinović in Kuburić in 3-0 za konec. Jasmin Kuburić, njegov drugi zadetek, že končujemo saj sto do konca, le še 3 sekunde. Vratić do konca nepremagan, dobro je branil celotno tekmo, odlična obramba Zlatarjev.